Slovenija in oddaja Danes do 13. Ura je 13. Dobar dan, želim. S položaja generalnega direktorja termoelektrarne Šoštanj je odstopil Matjaž Podušek. Kot je dejal, odstopa iz osebnih razlogov. Odstop naj ne bi bil povezan z ustavitvijo dveh blokov Teša zaradi pomankanja premoga. Evropska komisija pa bo popoldne razgrnila nove ukrepe za blažitev energetske draginje. Brusel naj bi predlagal delno omejitev cen. Ko so termoelektrarno Šoštanj minuli petek izklopili iz omrežja, je odstopil generalni direktor Teša Matjaž Vodušek. O tem bodo danes govorili tudi nadzorniki holdinga Slovenske elektrarne, ki so bili imenovani pred slabim mesecem. V HSI pa zdaj niso potrdili informacij, da naj bi neuradno vodenje Teša spet prevzel zdajšnji generalni direktor holdinga Viktor Vračar. Poroča Metka Pirc. V Tešu so z informacijami skopi. Dejali so le, da je odstop generalnega direktorja Teša Matjaža Voduška osebne narave in da ostali zadev ne komentira. A težave v Šaleški dolini se vrstijo. Teš je še vedno izklopljen iz slovenskega energetskega sistema. V Velenjskem premogovniku pa kopljajo manj premoga, kot so načrtovali. Še vedno namreč ni znano, koliko časa bodo potrebovali za sanacijo enega od dveh odkopnih polj, ki se je prejšnji teden sesulo. Kot je znano, je generalni direktor Elesa Aleksander Mervar predlagal, da bo Teš v mirovanju do 2. novembra z možnostjo podaljšanja vse do 30. novembra. S tem skušajo znižati tveganja nezmožnosti uvoza električne energije v meseci z nizkimi temperaturami, ko so letne porabe najvišje. Med nadaljnimi ukrepi za spoprejemanje z energetsko draginjo, ki bodo danes predstavili v Bruslju, naj bi bilo tudi omejevanje cen na nizozemskem vozlišču za trgovanje s plinom.